Zadnja letošnja domača kvalifikacijska tekma bo na sporedu že jutri. V Stožice prihajajo nogometaši s Ferskih otokov. Čeprav na videz lažji nasprotnik, je pomembno predvsem to, kako se bodo Kekovi varovanci pripravili na dvoboj. Priprave so tako kot pred vsako tekmo namreč ključnega pomena. Izredno pomembno, koliko si koncentriran v samem treningu, koliko si koncentriran v sami pripravi, koliko vložiš energije, ko navidezno misli kdo, da ne bi bilo potrebno, ker ti samo po sebi se še v nogometnem športu nikoli nič ni zgodilo. Fantje so se po remiju v Beogradu v nedeljo popoldne znova sestali. Vzdušje je, tako kot nič kolikokrat poprej, fenomenalno. Tudi treningi na Ptuju so bili dobri. Da smo naredili dobre treninge, izredno sem zadovoljen z angažmanom igralcev. Ko se vrnemo reprezentanco, smo vsi veseli, da vidimo svoje igralce, prijatelje, da se zberemo, da lahko se družimo. Fantom je trenerski štab pripravil vse potrebne informacije o nasprotniku. Kaj pa bodo morali sami popraviti? Vemo, da smo že proti Ircem igrali dobro tekmo, ampak nismo naredili tistega plusa več, ki bi bil potreben za zmago in dejstvo je, da bomo mogli zdaj to tekmo čim prej prevesti našo tehnico, da bomo pol lahko nadaljevanju mirni. Mi so znali presenetiti, oni imajo nekaj posameznikov, ki igrajo tudi izven tega otoka oziroma otokov in kakorkoli, dokar jih ne odpreš, lahko imaš probleme. Kje pa selektor želi videti napredek zadnjih dveh tekem? Je treba biti bolj agresivni, ko smo bili na zadnjih tekmah v tistih coni šuta in v določenem momentu tudi treba biti pripravljen na to, da boš mogel biti v taki tekmi znati biti strpen. Čeprav selektor ni želel razkriti, kakšna bo tokratna enajsterica, so pričakovanja jasna. Obenem veseli tudi dejstvo, da je stadion razprodan, kar pomeni, da bodo tribune dihale Slovenijo in fante spodbujale celotnih 90 minut in sodnikov podaljšek. Jutri seveda pričakujem zmago, pričakujem 3 točke, ki nam bi pomenile dobro samozavest za nadaljevanje v kvalifikacijah. Reprezentanca je do sedaj dobro odigrala tekme, kjer je veljala za favorita. Ferce spoštujejo, a se jih hkrati ne bojijo. Vsi se zavedajo, da je prihajajočih 6 točk ključnih za nadaljne kvalifikacije, hkrati pa vedo, da so dosegljive. Prve si lahko pripišejo že jutri pozno zvečer.